Tak, nemám ček. Ty nakupuješ, ty dobíš vozíčeka, iňa toto. To pa by bylo to tváňa. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself, go on, go on down. See me for me. Mi dva pa zalešivama po Liamčka, gremo v vrteca po njega in kam šibamo pol? Pregled! Dohtar umarit! Kaki pregled ma? To v bistvu ma... Kaj življi? Tematskega, za 3 leta. Okej, jaz nijam pojma, ampak okej, vem, da je neki pregled, marit dohtaro. Kaj bomo ljudi ga tudi kažet? Jaz se tam spomnim, ko sem bili tudi sistematski pregledi. Joj, kak sem tam umrzel. To od meni nima rad tega, se mi zdi, da. Pol pa imamo en challenge za vas. Je to challenge za naj ali za Liama? V bistvu, po moje, za vse, ne? Challenge za Liama, samo... Plačala bomo mi dva. Ja. V glavnem, kaj je tudi challenge? Kaj se Liam dotakne, to mi dva kupima. Jaz upam, da se nov dragi stvari dotika. Oh no, he won't. A few moments later. Si bil kaj pik-pik danes? Ja, je bil, ja. Je bil pik-pik? Ja, je bil. Resno? Kaj bo de? Pregledali kri? Ne, cepli. Cepli? Pa ne za COVID. Cepli so ga. Proti meningitis. A ja, proti meningitis so. Ja, meningitis, da navš arija šlata. Pač kak to ti pregled zgleda, se tako starši vete, ne? Ampak pač prijaš tja, pa mu da neke slikice zagledat, pa mora on poimenovat, kaj je gor narisano, ne? Pol pa še drugi pregled, ko pa preglejuje, kako dobro čuje, ne? Aha. Pač smo mogla uho dol držat prvo, eno, pol drugo, ona mu je pa potiho govorila besede, ne? In Liam se ni odzival. Kaj, Liam, kot si se gluhiga delal? To je bilo prvo, pol smo bila to fertik, pol smo šla noter, da ga je zvagala pa zmerla, je bilo vse vredi, pol je še pa šel dol do zdravnice. Ja. In je mu tam dala neke kocke in on bi mogel govoriti, pač kakve barve so kocke, ne? In je bil spet tiho korit. In bo ga je spraševala, kaj dela v vrteci in je bil spet tiho korit. To nič. In je bil spet tiho korit. Nič ni htel bojati, nič si bojal, Liam. Kaj pa ne? Kdaj se je oglasil? Kjada? Mu je htela uhe pogledat. Te je pa rekel, a ti rekel, da ne rabiš. In bolj ga je ono tako gledala, se je mislila, ljubi sveti bok, okej. Ker na potnici za psihologi. In za jutro greš psihologo. Bi si tako smotan, bojde, bil. Joj. To je del pregleda. Me zdi, da bi jaz ravila psihologa, pa tudi pregledi. Jel da. Tak, Liamček, zdaj pa tvoja naloga je, da ti nakupuješ, redi? To je vse, kar rabiš vedeti, več ti z mamici nama povedala. Kaj bomo mi Jana srkala? Bizaleja. Ti nakupuješ, ti dobiš vozičeka in je to to. Pa on ne da odmara. To pa bi bilo tudi vanja. Če ga prodamo, bomo nikaj dobro za njega. Bo šlo? Se ga ja bo lahko, le kak jam bo. Pazi, počasi, počasi. Ja, to kupi bo. Ja, zemi. A, lahko kupi bo. Što? Tudi. To pa je šedo. Tule! Še en lukašo! Bo pa mi mislimo cel mesečo in šokoladi živet. Tako. Sam bom! Ok, sam boš. Kaj še strmina, še velika, velika. Veš jam? Pazi, gremo sem. Mleko. To te imam. Mleko. Zdaj mi mlekeca. Kjer ga bo zel? Točka. Totiga? Totiga mi kupujemo. Super, ca. Te pa ga, na, daj ga na. Točka, jaz bom pil mleka. Pavno. No, što? Še enega. Še enega, ja. Jezus, upam, da ne pogleda levo. Plače, daj. Ok, kaj boš imel? Pepo. Ok, Pepo. Izvoli Pepo. Spidermana boš imel? Tukaj pa... A to boš tudi imel? To boš tudi imel. Ok, to bo imel. Super. Izi, pa pa ti mali vesiček vesti. Še bom kupal.
Čaki, čaki, čaki. Pomjezamo, pomjezamo. Tole, kaj je to? Šok. Ja. Zatim smo. Dobro, saj veš nekaj, a ti pije približno, no. To je voda. To je voda. To je voda. Aha. Kokice bi bilo? Je mami pomagala, ne, ker nisi tako veliki. Hvala Bogu, da ni tako veliki. Pa bi še le te bilo. A to tudi? Ok, gremo naprej. Samo eno stvar še lahko kupiš, ker pol nimaš več placa. Ok, zdaj pa dobro premisli, kaj še rabiš. To ti je tvoj sokec, ne? Zdaj, kako smo nafilali voziček, a viš ti to? Liam bi mogel na dva vulka vauzeka met, ne samo enega. Zaključili smo z nakupovanjem. Hvala Bogu, da je imel premali vauzek. Kaj vete, kaj bi se naredilo, če imel preulkiga? pa hvala Bogu, da nismo šli v notri v trgovino z igračami, ker to bi bilo katastrofalno. Zdaj pa jaz imam en predlog, ne? Ja. Prvo pogledamo to, kaj je mamci najbolj všeč, kaj je Liam kupil. Čau. En pir žifali. Pa ne zato, ki smo ga spili, ampak je vun padat. To je že znak, da si ga moram imati. Ena zdrava izbija. O, pomaranče. Ena pomaranče je poknala, ki smo gor vse na klaču, vse ste videli, kak je bil poln vauzek. Pomaranče, ne? Kokiče. Kokiče, damo tule. Evo, superca. To bo pa mami imela, to je pa mamci tako všeč. Tačke na patrulji. Še ena tačka na patrulji. Kaj pa te to? To bo moramo odpreti, to je pa eno od vsega. Glavnoma, cel paket. Tačk na patrulji. Nekaj pogarom pa tega vlade. Oh my god. Nutella. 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 Brez Nutella ne nagre. Brez Nutella ne, da se da živet, ne? Kavica, to je pa divno, kaj je mami izbrala. Čeprav ni imela dovoljenja, ne? Kaj bomo zdaj mami kaznovali? Ni imela dovoljenja ona nakupovat. Kaj bomo te kaznovali? Zato, ker si ti kupla. Zdaj jaz kupim. Po niti. Mlekeca smo kupli. Še enega mlekeca. Pa še enega mlekeca. Bobi palčke. Neke bobi palčke. Evo, tak jih damo. Celo se je spolno na vrateca. Dve kinder jajčke, to je vzel čist na konci. Tam pri, ko smo plačali, ne? Šaltari. Sokeci. 10 kil soka. Celo mizo je nabavo. Hvala Bogu, jaz rečem samo hvala Bogu, da smo šli v tako trgovino, ko se je nekaj splačalo kupiti, ko pa če bi ga pelali direkt med igrače, ker on bi... Te bi lahko Kiki Family uradno odpar novo prodajalno igrač, ne, in... Pa skor bi pozabili, puj so Pepo žogico roza, si je izbral. Kaj si ti, ja, nori? Neke baterije ima notri, pa to moramo pogledati, kako to deluje. Da, jaz nam več edino puj za Pepo. Tak da, ludeki, upam, da ste uživali v današnjem vlogi, da ste se saj toliko nasmejali, ko smo se mi, kako nam Liam dela. In vidimo se kmalo v naslednjem vlogi, vi pa obvezno lajkajte, komentirajte, pa ne pozabite deliti videa. Vidimo se kar v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad, ajde, čau!